Resnica boli, resnica osvobaja, kaj je res in kaj ni, izveste pri nas, kaj je prav in kaj ne in kaj se sploh dogaja, povemo vam vse, saj imamo obraz. Kdo vam laže, komu noc se zrak suspe, kdo vam laže, komu sploh ne smeš verjeti. Drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, Slovenke in Slovenci, dober večer. V oddaji Kdo vam laže na terenu. Danes smo v Murski Soboti, pogosto pozabljeni iz Ljubljane, in z mano nocojšnja gosta sta Franc Kangler, kandidat za evropskega poslanca, nekdanji župan Maribora, nekdanji poslanec in še bi lahko našteval. In Andrej Mešič, vodja svetniške skupine kandidat za župana v Murski Soboti in kandidat za župana, ki bo predstavil nekoliko pogled iz vzhodne Slovenije na Belo Ljubljano, ki po moje večkrat pozabi na te konce. Pa začniva kar midva. Kako gledate iz Murske Sobote, za nas, ki nismo tu, je daleč to tam nekje, ne, na Madžarskem, kako gledate na dogajanje v Ljubljani oziroma kako vidite, da Ljubljana gleda na vas, se vas polni, kaj je treba narediti? Ja, hvala, pozdravljeni gledalci Nove 24, Nova TV. Hvala za povabilo v oddajo. Mi Prekmurci zgleda, da smo včasih malo pozabljeni od Ljubljane in kot sem prej smo govorili in sem nekako povedal, da vse skupaj se konča v Trojanah. Ne. Potem nekako ne gre prek teh hribov, ne. Tudi avtocesta tam gre samo 100 na uro, ne gre 140 in se vidi, da nekatere stvari, ki bi mogle priti do nas, pač počivajo tam, ampak in tudi v bistvu, kar je vse z denarjem povezano, več ali manje z denarjem ostane tam. So projekti, ki so dobri, ki se pripeljajo Mursko, ampak vse tega, kar bi moglo biti, ni. Naprimer, obvoznico čakamo zdaj še da je že 15 ali več let, ki je nujno potrebna za Mursko Soboto. Imate pa ministra za evropske zadeve? Ja, to pa res imamo, ja. Upam, da bo se kaj potrudil, ja, upam, da se bo kaj potrudil. Vse dobro v bivšem županu ne bom komentiral, v glavnem upam, da se bo potrudil in da bo vedel, da je tukaj doma in da ima tukaj svoj naslov. Ja. Ja, kandidat za župana ne sme bivšega kritizirati, imamo pa tudi bivšega nekdanjega župana Maribora. Zakaj ste se odločili, da naredimo tole omizje v Murski Soboti in ne v Mariboru? Ko da sem čuto, bi rekli Štajerci na voljo, da bo danes taki dogodek, kot je bil 4. maja 2011, predmet preiskave ptičja hišica, stari traktor, 40 let. Danes smo bili priča Ljubljane in ne vem, nekaj me je vleklo sem v Prekmurje, veliko krat, ne samo, da so od Ljubljane pozabljeni, tudi od Boga včasih pozabljeni. In se mi zdi prav, da to sinergijo med Mariborom in Mursko Soboto tudi znotraj naše stranke ustvarimo pozitivno, da se povežemo, da se združimo, da damo upanje ljudem, da je vredno se truditi, boriti in da, ko bo priložnost za novo vlado, da vsi v njej sodelujemo. Tako Štajerci kot Prekmurci. Ja, odprl ste temo današnji dogodki. Na Novi 24 TV smo imeli udor policije. Prepovedali so nam delo za nekaj časa, odvzeli mene osebno telefon, računalnik. Jaz osebno sem imel hišno preiskavo doma in moram povedati, da se bo vedel, ne, sploh nisem osumljen. Ne, se pravi, nisem med osumljenci, doma so mi delali hišno preiskavo in vse vzeli. Sodnica, ki je to vse dovolila, podpisala, odobrila, je Mojca Kocijančič, bi rekel, kot tvoj železnik, ne, sodnica. Žirovnik. Žirovnik, pardon, ja. Da boste vedeli, ta sodnica je bivša žena
Aleša Zalarja, štirkrat je oprostila Zorana Jankovića, podpisala odredbo za preiskavo Zdravka Počivavška in tako naprej. Ne? Franc Kangler, vi imate koliko 23 takih zadev, vse so padle. Kako gledate na to naše policijo, tožilstvo, sodišče? Jaz zelo težko gledam to, ker čutim v sebi še vedno en kup krivic, ki so se dogajale. Modus operandi gre naprej, spet so volitve za Evropski parlament, je potrebno nesposobnost golove vlade preusmeriti na novo, na akterje, na drugo politično stranko in žalostno je to, da če nisi osumljen, bi sodnica lahko izdala samo odredbo za odvzem predmetov, za zaseg predmetov, ne pa odredbo za hišno preiskavo. To je hud poseg v človekove pravice in te pravice so nedotakljive, jih ščiti ustava, ampak očitno ustava za ljubljanske sodnike ne velja, da so lahko odredili človeku, ki ni osumljen, hišno preiskavo tako na Novi, kjer je zaposlen, in tako na domačem naslovu. V tistem mojem času na eni strani smo imeli ptičjo hišico, stari traktor 40 let, kako smo si ga lahko pri plači poslanca ali pa župana takrat privoščil, po drugi strani pa imamo gospoda, ta istega, ko ste ga prej omenil, mu odpiše 29 milijonov, pa dobene kazenske ovadbe oziroma dobene preiskave, nihče ga ni povprašal, si pojedo 29 milijonov, kam si jih vtaknil. Ni jih več, dobo pa jih je, ki je 29 milijonov. In če pogledamo še naprej, bile so poplave, predsednik vlade pride in reče, 100 hiš bomo zgradili, v enem mesecu niti ene, tam kupujejo pravno zgradbo na Litijski iz denarja, ki je bil rezerviran za poplave, premestijo, pa dobesedno državo piharijo za 5 milijonov evrov. Pa policija čaka 6 mesecev, 5 mesecev, da oni telefone poskrijejo, uničijo, vsi so telefone zamenjali, šele takrat se MPU spomni, pa dajmo telefone zaseči. Zanimivo je, da so v enem dnevu vsi 4 ali 5 osumljeni zamenjali telefone. Kdo jim je to naročil? Kdo jih je obvestil, menjajte telefone, ker se pač telefono pustijo sledi. Žalostno je, da se policija in tožilstvo zlorablja za politični obračun in to je še en dokaz več, da živimo v nedemokratični državi in da si jo moramo spet nazaj, tako kot smo leta 1991, izboriti, da bomo demokratični. Ja. In da bo pravična in poštena Slovenija. Ja, prva priložnost za to bo 9. junija. Absolutno, treba je dati sporočilo in mislim, da taki dogodki, kot je ta, morajo vas in vse ostale motivirati, da grete na volitve, da volite za demokrate. To mislim, da je nujno potrebno. Ne gre sam za to, da bomo poslali v Evropo te prave ljudi. To je tudi močno sporočilo za domačo politiko. Ne? Tako je, jaz sem tudi predsedniku Janezu Janši dejal pred dvema dnjema v Mariboru. Če bom dobil ta mandat, želim, da delam v odboru za človekove pravice v Bruslu. Zakaj? Nihče se s človekovimi pravicami ne ukvarja tako, kot bi bilo potrebno. Marsikdo ne najde resnice in pravice na sodišču, marsikomu so kršene človekove pravice. In danes, dva dni je minilo, evo, tebi so kršene človekove pravice, sediš tukaj med nama dvema. Je to pravično? Ni. In sem prepričan, da ta borba bo težka, da se bo potrebno boriti, ampak žalostno je, da za obračun zlorabljajo policijo. Poglejmo, kaj je Golob naročil ministrici. Poglejmo nazaj, zakaj je ministrica odstopila. Kaj je ministrica na preiskovalni komisiji povedala. Dajmo počistiti janšiste na policiji. V tistem trenutku bi moral Golob odleteti. Ampak oni lahko delajo vse. Namesto, da bi preiskovali GNI pa kam je šlo več milijonov evrov po Balkanu, se danes ukvarjamo, zakaj ste vi bili 6 ali 7 na portalu oziroma kanalu Telekomu. Če je to najbolj pomembno pa najbolj pereče v tej državi, potem smo bogata država, če je to problem Slovencev. Jaz mislim, da to ni problem Slovencev. Pa naj on pove, kako prekmurci živijo. Žalostno je,
ker do Prekmure verjetno Golob nikoli ne bo prišel. Prej bo verjetno vrgo puško v koruzo, da bi videl, kako Prekmurci živijo tukaj. Ker njemu je lahko, ker imajo blago stanje. Tukaj pa se morajo ljudje z golimi rokami boriti, da vsaki mesec preživijo in za vsak evro, ki ga zaslužijo. In še to povem, ko je bila Janševa vlada, so samo kolesari protestirali. Zanimivo. Zdaj imamo Goloba, kolesarji ne protestirajo, protestirajo pa sodniki, tožilci, upravne enote, policisti, zdravniki, vsi drugi razen kolesarjev. Kdo je za to nor? Nekaj narobe s to državo. Vsi so nezadovoljni, edino kolesarji so zadovoljni. Tisti, ki so imeli po petkah ob 12. čas, da so lahko protestirali. Prekmurci niso imeli časa, ker so morali doma delati. Ali pa biti v tovarnah, ali pa služba. Doma ob 12. petek čas kolesariti. Tisti, ki ne rejo delati. Tisti, ko je na plečih države. Čist odkrit odgovor na vprašanje, kdo ima čas v petek ob 12. uri vsake petek kolesariti. Tisti, ki ni v službi, ali pa je na plečih, ali pa na bremenih države. Ja, kako se živi v Prekmurju? Kakšno je stanje z prekmursko ekonomijo? Vemo, da nekdaj ponos, gigant, Mura je propadil in to večkrat. Kaj se dogaja? Bistvo je tako, da bi lahko stanje bilo boljše, glede samega gospodarstva ni zdaj tako, da ne bi bilo za zdržati. Zdaj te, če je vse v centru, pa nič ni na periferiji, pač bolj živimo, kako bi rekel, bolj zdravo. Malo karikirano povedano. Imam pa občutek, da naprimer v sami Ljubljani in ti, ki imajo sedaj vlado oziroma so vladajoča struktura, enostavno nimajo občutka in duše za obrobje. Ne? Po mojih informacijah in to, kaj govorim, enostavno nimajo feelinga, kako živimo mi tukaj, na kakšen način. Sami zakoni, ki se sprejemajo, so večkrat našim ljudem nerazumljivi. Ne? Zato, ker v bistvu, mogoče jih oni v mestu nucajo, mesto je veliko, razne strukture, čeprav so tukaj tudi, ne? Bolj po verskem, če pogledam, ampak vseeno nimajo feelinga, kako živimo tu mi, ki smo malo oddaljeni in odmaknjeni od Ljubljane. To se vidi z raznimi zakonami, ki jih sprejemajo. Seveda mi tu ne moremo to akceptirati, ampak upamo, da se bo to izboljšalo. Ja, ne samo, da nimajo vladajoči Robert Golob in ekipa občutka, kaj se dogaja v Prekmurju, zdi se, da nimajo občutka, kako sploh ljudje živijo. Kot da živijo v nekem sporednem svetu, kjer je vse čudovito, kjer se zdi da med in mleko in da je vse v redu. Ko jih poslušamo, je noro. Ne zaznajo problemov, ne vejo, da imajo upokojenci preniske pokojnine, ne vedo, da je se hrana podražila za 100% v zadnjem času, v zadnjem letu in tako naprej. Ne? Vse je super in vse je perfektno, ne glede na vse te stavke in tako naprej, o čemer si govoril. Ne? Oni vidijo samo Ljubljano. Standard v Ljubljani je krepko večji od standarda po podeželju Slovenije. Tukaj ne gre samo za Prekmurje ali pa Maribor. Zelo primerljivo razmerje je tudi v Beli krajini. Če pogledate Belo krajino, je zelo zapostavljena. In nekateri drugi kraji, Koroška, da ne govorimo okrog Mežice in tam, ko je cunami, vodni cunami prizadel to območje, ko sem bil v Mežici na soočenju, na primer, vlada se sploh ne zmeni in se ne zaveda, da je tam pereč problem, je reševanje problema podjetnikov, ki jim je voda vse uničila, ljudem, ki so bile uničene hiše. Jaz sem pripričan, če bi denar dali občinam, bi takrat že občine tiste hiše zgradile. Da se nekdo zgovarja, da ne gre zgraditi hišo hitro in da so problem prostorske akte. Samo zakon naš državni zbor, zakon se imenuje Lex Specialis, se pravi specialni zakon, vse tiste gradbene parcele, kjer so želeli zidati, bi dali not, bi čez noč postale gradbene in bi lahko hiše delali. To je zakon Lex Specialis o povodnem reševanju prostorske problematike na območju teh občin in bi ta bila zgodba rešena. Lex Specialis smo imeli v Mariboru. Za Magno. To so lahko v 3 mesecih sprejeli.
Če pa so bile poplave, pa gre še to prej, ker bi vsi poslanci, po mojem osebnem prepričanju, to storili. In ta občutek za ljudi, tega Golob nima. On ni krizni menedžer, tako kot so ga predstavljali. On se ne znaje, da kadar nastane problem. Šarc je bil, je vrgo puško v koruzo, takrat smo mi prevzeli vlado. Ni nam bilo lahko, borili smo se s korono, nihče ni vedel, kar je korona. Nismo smeli drugače reagirati, kot so v Avstriji ali v Italiji, na Hrvaškem, Mađarskem, ker če bi mi drugače odreagirali, potem bi nam mejo na avstrijski strani, hrvaški, mađarski in tudi italijanski zaprli. Mi smo morali popolnoma enake ukrepe sprejemati kot naši sosedje, če smo želeli pustiti meje odprte in če smo želeli, da je 40 tisoč ljudi, ki hodi vsakodnevno v Avstrijo službo, te službe obdržati. In to je bilo pomembno. Hujskači, te imam spremi, hujskači, ti levi, ki so danes na oblasti, so trdili, da je COVID svetovni natek. Ne vem, zakaj so ljudje potem iskali svojo pomoč v bolnišnicah. O tem ne odloča stroka. Drugo je vprašanje cepljenja, ampak mi smo se takrat borili za ljudi. Dali je podjetnikom, upokojencem, študentom, bone, da so vsi probali na nek način to krizo, ki je celo Evropo doletela, preživeti. In smo jo preživeli. So jo pa levi seveda izkoristili za politični obračun, kar se tudi izrazilo in pokazalo na volitvah, da so pač dobili večino na volitvah. Zdaj, ena od ključnih tem v prihodnem mandatu Evropskega parlamenta bo varnost in migracije. Zdaj, me zanima, imate v teh koncih probleme z ilegalnimi migranti? Se soočate s tem problemom in kako se soočate s tem? Zdaj, eksplicitno v sami Murski Soboti nekako ne zaznavamo, da bi zdaj bili povečani primeri nekih migracij, bolj so delovne migracije, imamo dosti pač z bivših držav, ampak to zdaj so pač delovna sila, ki je normalno, ne? So legalni migranti, imamo v Lendavi specialne enoto, ki pokriva mejo, in zaenkrat moram povedati, da je tukaj še v redu, ampak kot vidimo tudi v naši bližini, Ormož ni tako daleč, hočejo nastaviti ta migracijski center, jaz sočustvujem z njimi, sploh se nihče ni z njimi pogovarjal in bi kar naselili te stvari oziroma te ilegalne migrante, ki pač frekventirajo z raznih držav, ki se seveda bi mogli tudi asimilirati v našo pokrajino, v naše okolje, v Slovenijo, seveda na tem bi morali več delati. Tako da, zaenkrat je še, ampak vlada seveda je odstranila ograje, s tem je povabila migrante. Seveda v teh raznih krajih, ko poveš, da odstraniš ograjo, v bistvu povabiš. Ampak ta vlada, način, kot je sprejela sklep, da bo to namestila v središče Dravi, pa v Brežice oziroma v Breže, lahko jutr sprejme sklep na dopisni seji, ker pač mora biti dopisna, ker je fant od Tine na morju, ne? Lahko sprejme sklep, da bo migranski center tukaj? Ja, to gledajte, moram povedati kot svetnik in vodja svetniške skupine SDS Murski Soboti, te celi čas spremljam, pa tudi kaj se govori. Bil sem eden prvih mislim, da v prejšnjem, 6-7 let nazaj, ki sem sklical izredno sejo, že takrat, ko je ta problematika izšla, seveda, potem je levi pol v Murski Soboti to obstruiral, ampak smo nekako vršili pritisk na bivšega župana, da takrat ni naselil, kar bilo je v namenu, da se naseli nekaj družin tukaj, oziroma v bistvu ne vem koliko. Je pa bilo dvejstvo, da so bile, informacije in želje ljudi, katere bloke bi jih naj naselili, so pritiskali in potem se nekako z opozicijske strani, pa seveda mi, ki nekako gledam drugače na te migracije, z drugačnim pogledom, z to asimilacijo, potem smo nekako naredili ta pritisk, da niso v Mursko Soboto migranti prišli.
Zdaj pa ne vem, kaj se bo dogajalo, imamo neke prostore po Murski Soboti prazne, upam, da se ne bo nekdo z danes na jutri namislil, da jih bodo vsem preselili. Ne bom zdaj govoril o teh prostorih, ki so možni naselitve, da bo kakve ideje, ampak gledajte, rajši to zadržim za sebe, nikdar se pa ne ve. Ne? Potem bomo pač delali nekšne ukrepe, ki jih lahko skozi lokalno skupnost in tako naprej, da te stvari naj ostanejo tam, kjer si jih želijo. Najbolj se jih pa želijo tam, mislim, da v centru. Ne? Volilna baza te vlade je center in potem naj bazirajo tam. Tam se tudi bolj porazgibijo po mestu. Pa, najprej naj si tisti, ki jih zagovarjajo, ne par vzamejo domov. Ja, središče ob Dravi bi oni na 500 ali pa 400 jih preselili, ne vem, 900 ljudi pa živijo ali koliko je. Ne? Malo da ne, vsaki tretji bo neki tujec, se bojim za te družine. Ne vem, kako se predstavlja, zanima več malih otrokov. Pomaš male otroke, pa priješ pa vsaki drugi neki tujec. Ja, slovenščina se izgubila. V prejšnji vladi, vladi Janeza Janše, ste bil državni sekretar na Ministrstvu za notranje zadeve. Takrat so se ilegalne migracije obvladovale. Da, po vladi Roberta Goloba so se početverile, po petkrat več jih je. Kaj se je zgodilo? V čem je razlika? Glejte, z gospodom Hojsom, z ministrom, smo takrat intenzivno delali na problemu migracij. Jaz sem predvsem pokrival Balkan, večkrat sem bil v Sarajevo, večkrat v Makedoniji, v Črni gori. Mi smo z temi varnostnimi organi na Hrvaškem, Bosni, Srbiji, Makedoniji in Črni gori sodelovali. Mi smo že tu postavili slovenske policiste na makedonsko mejo, vsaki mesec so bili prisotni, tudi avstrijski, češki in mađarski, slovaški, ki so na nek način kontrolirali mejo in dali vedeti organizatorjem, da ne gre ta balkanska pot skozi. In smo to obvladovali in tudi z Italijani smo veliko sodelovali. Ampak gospod Golob, prva poteza, ki je bila, je dal sporočilo vsem, ki švercajo migrante, prite, mejo podiram, lavo lete skozi. Samo v enem letu je bilo v Kopru 900 zaprtih ljudi, ki so sprovajali migrante za denar. Se pravi, mafija z njimi služi. Ampak ti migranti niso reveži. Ti migranti niso prišli zato, da bi si iskali delo tukaj. Tukaj lahko povem javno, pač vse to. Vsi so imeli bančne kartice, dost denarja gor naloženega. Vsi so večer imeli dobre telefone. Ampak tisti, ki so pa storili kaznivo dejanje ali pa so se telefoni našli, so se pa na teh telefonih pa našli zanimivi podatki. Zanimivi podatki za naše obveščevalne službe, kot tudi tuje obveščevalne službe. Zelo zanimivi podatki do usmerja te migracije. Te migracije ne usmerjajo ne v Sloveniji, ne tukaj v Evropi, ampak v tretjih državah. Z nekim namenom in interesom. In če jaz sprejmem vsakega tistega, ki bo prišel v Slovenijo, sprejel mojo kulturo, ki bo spoštoval našo ustavo, ki se ne bo po ulicah drh, Allah Akbar, doben kristjan se ne dere po ulicah, Kristus pa ne vem kaj, ker pač to ni primerno, živi naš kulturni način življenja, spoštuj našo kulturo, ne pa da ti meni nekaj vseljuješ. Spoštujem vsakega muslimana, vsakega pravoslavca, vsakega, ki je kjer, bilo katere druge vere, ampak to ni način, kar se danes dogaja po Berlinu, Parizu ali na Švedskem. In pred dnevi sem tudi slišal, da se je stopnja ogroženosti Slovenije za eno stopnjo dvignila. Nihče pa se ni vprašal, zakaj? Kdo je to stopnjo dvignila? To stopnjo so dvigle obveščevalne varnostne službe, ki razpolagajo z varnostno obveščevalnimi podatki in opozarjajo, da je velika verjetnost, da se lahko tudi kaj na našem območju zgodi, glede na tranzit ilegalnih migracij. In vsi tile, če bi po šengenski zakonodaji lahko prišli na bosansko mejo, Hrvaško, rekli, jaz prosim za azil,
bi se tam vpisali, bi jih morala država sprejeti. Vsi pa imajo interes, da grejo ilegalno. In še to, takrat sem veliko delal na biometriji, Bosanci so nam ponudili, da nam dajo vse biometrične podatke za vsakega migranta, ki so ga oni obdelali. Ne, mi smo jim celo pomagali pri dveh kombijah, da so imeli opremo. Zakaj? Tam, ko mu vzamejo biometrijo, se pravi prstne odtise, ga obdelajo, tam je bil Ahmed. Ko je prišel v Slovenijo, pa je imel drugačno ime, pa drugačne prijime, ko smo ga mi dobili. Če bi to biometrijo mi smeli uporabljati, pa če bi bili povezani, bi v trenutku, ko bi mu vzeli prstni odtis, vedeli, da je bil v Bosni prijavljen pod tem imenom in priimkom. Tudi to je bilo prepovedano ali nedopustno. In jaz mislim, da biometrija je nujno potrebna za državljane tretjih držav, kot so ilegalne migracije. Zaradi varnosti seveda, da se ve, kdo je kdo. Ne? Mnogo med njimi so lahko tudi ekstremisti. No, poglejte sej, mi gremo na upravno enoto, pa nam vzamejo prstni odtis za osebno izkaznico. Mislim, zakaj policist pri ilegalnem prehodu ne bi smel vzeti biometrije enemu ilegalnemu migrantu, če meni za osebno izkaznico na upravni enoti vzamejo. Tako. Bodimo iskreni. Še eno vprašanje. Evropski parlament je zglasoval ta pakt o migracijah, o obvezni relokaciji migrantov. Tudi Slovenija bo potem, oziroma bi morala sprejeti določeno število migrantov, čeprav niso prišli pri nam in jih ali pa plačevati. Je možno sprejeti neko skupno evropsko politiko do migracij, pa ne takšno, da bo na škodo Slovenije ali pa na splošno Evrope? Seveda, saj nekatere evropske države se že vedejo tako. Poglejte Italijo. Italija je podpisala z Albanijo sporazum, da bo tam naredila logor, da vse ilegalne migranti, ki jih bojo dobili v Italiji, odpeljajo v Albanijo v en logor center. Se pravi, oni so pod takimi pritiski, da so se dogovorili z Albanijo. Je pa to nevarnost za nas. Albanija je blizu, ta balkanska naveza gre čez Bosno proti Hrvaški in Sloveniji in tukaj je velika verjetnost. Slišal sem za Dance ali Nizozemce, da tudi imajo izven svoje države sprejemni center za te ilegalne migrante. Slika, ki se je pokazala na Švedskem in Norveškem, te kriminalne skupine, kjer več policija ne obvladuje, predvsem pa so to skupine ilegalnih ali pa gore so seveda že ilegalni migranti, ki kontrolirajo podzemlje, tako nevarne, da ogrožajo varnost države in njihovih državljanov. In tega ne smemo dopustiti. In jaz mislim, da je potrebno migracijsko politiko v Evropi zaostriti. Vsak tisti, ki v trenutku, ko naredi prekršek, ga je treba deportirati v tretjo državo. Pa si, če pride ilegalno, že naredil prekršek? Tako. Prav... Ampak ga moraš sprejeti, obdelati, ampak jaz mislim, da je potrebno tu zaostriti migracijsko politiko, bodimo solidarni do tistih, ki nujno potrebujejo našo solidarno pomoč in do tistih, ki sprejemajo naš način življenja in kulturo, ne pa do tistih, ki so prišli sem delati nered, pa ne vem, izvrševati kaznivo dejanje. Poglejte, vsi molčijo, ampak Ljubljana več ni varna po noči. Bodimo iskreni, Ljubljana ni več varna po noči. Če to rečeš, skočijo vsi v levici gor, ne? Ki se imajo za socialne, ne vem kaj pred njej, sem pa prečital, da vsi kandidati levice, ki so kandidirajo za evropske poslance, živijo v Ljubljani v prestižnih stanovanjih. Branijo pa, ne vem, tiste... Pa noben ga nimajo doma, ne? Nikoga nimajo doma, ne? Da bi, jaz mislim, da mogli zgledom pokazati, ne? Če jih imajo tako radi, si jih ene 10-15 daš v stanovanje, ne? Glejte primer. Vrhovno sodišče je potrdilo, da se gospoda iz žene iz Slovenije, pred leti, frizera, pod narekovaj. Kdo ga je skrivil v slovenskem parlamentu? SD, Levica, pa Cerarjevi, takrat, če se ne motim. A so kjerega Slovenca tak zaščitili, ko ga preganja sodišče? Ta bi moral državo zapustiti, najbolj žalostno pa je bilo to, on gospod, striže po Ljubljani zunaj, brez DDV-a, brez davka, brez SP-a, tu pa ena gospa liter štopsa proda, pa dobi 9000 evrov kazni. Je to normalno? Ni.
Potem pa še pogledamo to, ne? Prišel sam sem, ker je rekel, da beži pred vojno, pustil je pa doli ženo pa tri ali štiri otroke. Kaj to det? To ni det. Za mene to ni det. Po domače vejeno, kako lahko ti svojega otroka pustiš pa ženo, če vojna? Sploh ni bila vojna. In na take fore past, jaz mislim, da bi morali tisti, ki so o tem odločili, se sodišče prav odločilo, izgnati Slovenije, pojdi nazaj, kako boš ti ženo pustil pa otroke. Prvo bi jaz ženo dol naprej, pa otroke sam pa puško vzel pa se za svojo državo boril tako, kot sem se leta 91. Ne pa, da ne bom rekel kaj, ker ni primerno, da izgovorim tako besedo za takega moškega, ki pusti ženo pa otroke, recimo v vojni. Ja, vse zadnji primer je bil, ko se je podpredsednica državnega zbora preklenila na enega, da ga niso deportirali, ne? Nataša Sukiča. Ne? Ampak gremo še na eno temo, ki je seveda bo zaznamovala naslednji mandat Evropskega parlamenta, pa je zelo pomembna za te konce. Govorimo o tako imenovanem zelenem prihodu, ki je postal cokla ovira za kmetijstvo, in za gospodarstvo. Ne. Te konci tukaj so kmetijski konci, kjer je ogromno hrane se proizvede, evropska zakonodaja pa nalaga celo vrsto omejitev, birokratskih protokolov in tako naprej in dejansko uničuje slovenskega kmeta. Ja, zeleni preboj, to, ali zeleni prehod, kot ga imenujejo, je za mene izmišljotina. Ne. Vidimo sami, da zeleni prehod škodi cele Evrope, zato ker na ta zeleni prehod ne idemo nekimi normalnimi vatli, to se tudi vidi na evropski industriji. Danes smo delali najboljše dizele na svetu, zdaj pa smo vsi samo enkrat na elektriko šli. Kot vemo, so ti električni avti bolj enostavni tudi za narediti, ampak tudi imajo svoje slabe lastnosti, ki se zdaj čim bolj in eksplicitno kažejo na tem zadevi. Je bilo par voženj z traktorji v Murski Soboti tudi. Kmetje se res v nezavidljivem položaju, mislim, da v celi Evropi, ne samo pri nas. Nekako so se zdaj ustrašili dalje štrajkat na zadnjem štrajku, kot vidimo. S čim so jih prepričali, ne vem. Prekmurje je zelenica Slovenije, pravijo. Bilo bi mogoče tudi dobro, da bi imeli kmetijsko ministrstvo v Prekmurju, ali pa vsaj mogoče v Mariboru, da bi te decentralizacijo, ki je takšna, nekako razbili in to upam, da kolikor bomo uspeli naslednjo vlado dobiti, da se bo ta zgodba malo nekako decentralizirala in da bo Maribor in Murska Sobota pa Celje, kot sem rekel za Trojanami, dobili kakšno ministrstvo, sedaj so tudi to za demografijo, zgodbo, ki je bila takoj, ko so prišli na vlado, ukinuli. Tako da vse je centralizirali v Ljubljani, kar tudi ni seveda za Ljubljano dobro. Ko prideš v Ljubljano, zjutraj čakaš pol ura v gužvi ali pa eno uro. Jaz bi rekel, bi bil vesel, da bi Golob prišel sem v Prekmurje, pa par dni tu preživel. Med ljudmi. Med ljudmi, jaz sem ga povabil, da ne prije k meni domov na traktor, pa da se malo proba. Čeprav bi ga lepo sprejel, ampak ko ni prišel, prišel pa je pozek za kanala. Pa je on probal. Ampak, ko je vlada Janeza Janša, tukaj v tej dvorani sem bil kot državni sekretar, tukaj so bili vsi ministri in smo bili v Prekmurju dvakrat. Bili smo dvakrat, odprli vsa vprašanja, kaj je problem Prekmurja za vse občine. Smo prišli čez pol leta nazaj, smo to odpravljali, nismo in smo probleme reševali. In tako se dela. Vlada mora iti med ljudi, ne se pa samo držati, da ne mora rekel, Zokija, pa Ljubljana. Jaz imam občutek, da niti več ne upajo nič narediti, da ne prej Zokija vpraša. Vse ni več, že dolgo ne, gospod Golob, predsednik vlade. Ali moraš Tino vprašati ali pa Zokija? Zdaj ne vem, koga ne vpraša, nam to dosega. Tino. Fanto Tine, ki je v prostem času predsednik vlade, je zdaj postal Instagram zvezda, nima časa se s temi stvarmi ukvarjati. Ampak vrnimo se temu zelenemu prehodu, ki ga v bistvu forsira evropska birokracija,
ki postavlja celo vrsto neumnih omejitev, med drugim ne, prepoved izdelave motorjev na dizelski ali pa bencinski pogon do leta 35, prepoved slamic, ki so zagotovo rešile planet, in ne, uvedli so tako imenovane CO2 kupone. A veste, kdo je četrti, kaj dela četrti najbogatejši Slovenec? Preprodaja te kupone. Preprodaja luft, dobesedno, pa je četrti najbogatejši Slovenec, verjetno bo kmal najbogatejši. In ta zeleni prehod je v bistvu duši tako gospodarstvo, kot moramo skrbeti za okolje, to ni vprašanje, no, ampak na kakšen način, ne? To smo se tudi v stranki Slovenske demokratske stranke dogovorili, da tisti, ki bodo izvoljeni v Evropski parlament, bodo naredili vse, da se ti CO2 kuponi ukinejo. Ker tile CO2 kuponi so namenjeni izključno posameznikom, ki se na ta račun bogatijo. Človek je delal na Ministrstvu za okolje in prostor, to informacijo je skoristil, do danes ni imel nič, čez noč pa je postal četrti najbogatejši Slovenec. Lepo vas prosim, če si ti postal zato, ker si toliko sposoben, pa naredil 2-3 tovarne vredo, tako kot Ena Krapovič ali pa Boskarol. Kar se tiče pa zelenega prehoda, pa je že Evropa spoznala in tukaj imajo največjo krivdo Nemci, zeleni in socialisti, ki sem prepričan, da bodo na naslednjih volitvah izgubili, se moraš biti nor. Ne samo neumen, nor. Da imaš v Nemčiji avtomobilsko industrijo, BMW, Opel, Audi, VW, Mercedes, in da ti predlagaš, da tile, ki imajo po več kot 100.000 ljudi zaposlenih, ne bi več delali dizel motor, avtomobile na dizel motor. In kaj smo s tem rešili? Evropo, svet. Na drugi strani pa imamo Kitajce pa Amerikance, ki povzročijo 100-krat več CO2 emisij v zrak, kot pa cela Evropa. In potrebno je to globalno reševati v celem svetu, ne pa se delati lepega pred ne vem kom. Se nekateri so trdili, da so krave, ki pač imajo slovenski kmetje, največji povzročitelji CO2. Vse to je neumno. To je res neumno, ampak to modrujejo tisti, ki najde eno greto, pa rečejo, ti se zdaj boriš za to, v resnici pa zadnji milijonarji, ki na ta račun želijo služiti, tako kot na kuponih CO2. In za naravo je potrebno skrbeti, za okolje je potrebno skrbeti, ne pa na ta način, da bo cela družba trpela. Ja, zeleni prehod je ideologija, ne, sej vete, ko pravijo za zelene stranke, ne, kaj je v resnici, ne, okolj kolubenica so, ne, okolj so zeleni, noter pa rdeči, ne, in v bistvu gre za ideologijo, ne. Eno je skrbeti za okolje na lokalnem nivoju, se pravi, moramo skrbeti tukaj, da od smeti naprej do kanalizacije in tako naprej in mislim, da tako v Murski Soboti kot v Sloveniji lepo skrbimo za svoje okolje, ne. Ja, Murska Sobota drugače lepo urejeno mesto, nemam kaj povedati, sicer zadnji dvigi so vse posod po občinah, ne, občine so sicer zdaj od te vlade nekako okrnjene, denar ne preteka, koliko je, ko je vlada desna vlada, vam povem, da so povprečnine se dvigovale vedno, kot je bilo treba, sedaj se to drži dol, potem seveda ni enostavno delati skozi proračun, nekako se mora, čeprav sem jaz v opoziciji, pa sem bil kandidat za župana, vem, da bi se zdaj s podobnimi stvarmi ukvarjal kot sedaj ta župan. Jaz večkrat tudi na seji mestnega sveta povem, da jim pokažem prst na vlado. Da je vlada tista, ki zanemarja občine, ne, seveda, tako smo že prej pravili v te decentralizacije. Zaradi tega, ker naredimo pokrajin nismo naredili, nismo to malo razbili, da bi ta enakomerni razvoj Slovenije že takrat, ko je bila Janševa vlada, mislim, da 15 let več nazaj, ko so bili te predlogi in tudi mislim, da so bili z referendum je bil, ne, ni bil v pokrajinah referendum, pa ti niso sprejeli. V glavnem, ne uredijo se stvari tako, kot bi se morale. Drugače pa imamo dobro komunalne službe, imamo v Murski Soboti dobre, je pa res, da
Niso poceni. Niso poceni, ja, normalno. Se pa gledajte, dviguje se plača, minimalna plača, potem tudi posledično vse ostale plače, gorivo in tako naprej. Nekaj pa moramo, nekaj se pa mora prenesti potem na... Evo, srček je preletel. Nekaj se mora prenesti na občane, žal. Dobro bi bilo skozi proračun čim več ugoditi in pokriti občanom, je pa resno, da če vlada ne poviša povprečnin in ostalih dohodkov občinam, potem seveda ne more vse delovati optimalno. Še ena zelo pomembna tema nas čaka v prihodnjem sklicu Evropskega parlamenta. To je politična ureditev oziroma reševanje tako imenovanega demokratičnega deficita v Bruslu. Nekako so si birokrati prevzeli bistveno več pooblastil in kot jih imajo pa izvoljeni predstavniki. Res je, in tudi ta odnos med komisijo in Evropskim parlamentom bo potrebno urediti. Sami sebe postavljajo, kar je nedopustno, niti do njega ne moreš odstaviti, tako kot imamo mi, na primer, interpelacijo. In če si z nekom nezadovoljen, jaz mislim, da je potrebno o tem, ne glede na število evropskih poslancev, spregovoriti. Predvsem pa je največji problem pri tako imenovanih birokratih, ki oni vodijo komisarje in evropsko politiko. Se zelo dobro spomnim, ko sem prišel na ministrstvo za notranje zadeve, sem bil v pisarni gospoda Aleša Hojsa in pride uradnik, pa nam reče, ne, vi ne morete kar tako se pogovarjati z avstrijskim ministrom po telefonu. Zdaj ga čekaj malo, človek Božji. Ti boš tak naredil, kako bova mi dva odločitve sprejela, ker si uradnik. Mi sprejemamo politične odločitve, vi boste pa strokovno delali. In me je pogledal in se obrnil, bo šel. Sram se. En do lahko reče ministro, ne, vi se ne morete kar direkt pogovarjati z avstrijskim ministrom. Ja pa hvala Bogu, zdaj vam vsakega vprašal, ko smo probleme na meji z Hrvaško pa z Italijo v času COVID-a reševali čas lahko državnega sekretara ali pa hrvaškega ministra pokličem. Lepo vas prosim. In približno ali pa dvakrat bolj močna je ta euroadministracija. In tukaj, če bo zaenkrat volilno telo v Evropi greve desno in če bo dovolj število glasov izvoljenih poslancev strani desno političnega pola, potem lahko pričakujemo, da se bodo ta razmerja med komisijo, med Evropskim svetom in Evropskim parlamentom uredile. Jaz mislim, da je nujno potrebno, pogledajte komisarko, ki je prišla na ustavno sodišče in to, kar se bori Milan Zver, da enemu evropskemu poslancu skrivajo podatke, kaj se ona pogovarjala na ustavnem sodišču. Jaz sem prepričan, da tukaj gre za kaznivo dejanje, ki se preganja po uradni dolžnosti. In da vsebina od komisarke, ki mora skrbeti za transparentnost in pravičnost v Evropi in v Evropski uniji, skriva pred enim evropskim poslancem vsebino pogovora, to se še ni niti pri Putinu dogajalo, kar se je pri tej komisarki zgodilo. In če bi jo pa dali na prag, bi rekel, v parlamentu, da bi o tem spregovorili ali pa da bi požugali, veš kaj, da bomo pa odstavljali ali pa zamenjali, pa se je razprava sprožila, pa sem prepričan, da tisto, kar je bilo potemnjeno, bi bilo čez noč jasno in vidno in dostopno vsem. Kaj imaš za skrivati? Vse ni šlo za tajno operacijo. Velik problem je predsednica komisije von der Leyenova, Evropska ljudska stranka, jo podpira in jo je postavila za špicen kandidatko, tako imenovano kot kandidatko za ponovni mandat. Stališče Slovenske demokratske stranke je drugačno. Ja, mi jo v Bukarešti nismo podprli. Izključno zaradi teh spodeslav, ki so se dogajali v zadnjem mandatu. Nemci in ostali so jo podprli, ampak po drugi strani smo pa veseli. Do sedaj še nihče, ki je bil špicen kandidat, ni bil izvoljen za predsednika ali predsednico Evropske komisije. In po mojem občutku jaz mislim, da tukaj bo velika tekma med italijansko premierko, ki je nosilka v Italiji liste,
in ima občutek, da tudi hrvaški predsednik vlade Andrej Plenković, ki je močna osebnost znotraj Evropske ljudske stranke, sedel na prvo mesto tudi njihove liste HDZ in tukaj bo velika igra za novega predsednika ali predsednico Evropske komisije. Vse tako imam občutek, pa mislim, da do sedaj, do tega trenutka me občutki nikoli niso varali, da bo tu vstopil v igro, bodi si italijanska premierka ali pa hrvaški premier. Kar se mene osebno tiče, če bi jaz o tem odločil, bi oba dva podprl. Ja, bote odločili, če bote izvoljeni, ne? Evo, za konec še eno zelo pomembno vprašanje in sicer 9. junija so evropske volitve in aktualna koalicija, ki nima rezultatov, nima kaj pokazati, vejo, da bojo te volitve zgubili, so poskušali z manevri, da bi preusmerili pozornost od samega bistva, od pomembnih evropskih vprašanj, so prilepili k tem volitvam 3 referendume, posvetovalne, kar pomeni, da jih bojo upoštevali, če jim bojo všeč, če jim ne bojo, ampak s tem poskušajo nekako debato umakniti od bistva. Ne. Ljudje me veliko sprašuje, kako ne ravnamo, kaj ne naredimo, ne, s temi referendumi? Glede, se vsakemu preprostemu človeku je jasno. Na namest, da bi se vlada ukvarjala z projektami, z projekti, ki izboljšujejo blagostanje ljudi, boljšo kvaliteto življenja, pač vrže še eno takšno kost, da se ukvarjajo z drogami, z travo in podobno. In jaz mislim, da ljudje znajo to oceniti in vsi ti referendumi, ki so, niso slučajno, oni želijo zmanipulirati in pripeljati večje volilno telo levega političnega pola na te evropske volitve, ker če pa bodo volitve pokazale drugačno sliko na teh volitvih, pa mislim, da tudi predsednik Golob ne bo dolgo predsednik, Golob bo verjetno ostal in jaz pozivam vse državljane Republike Slovenije, ne glede na to, kam komu pripadajo, koga bodo volili, naj se odeležijo volitev, naj izrazijo svojo voljo, naj pokažejo svojo voljo, naj se odločijo 9. junija, vsi tisti, ki 9. junija pa ne morajo iti na volitve, pa v vseh volilnih okrajih so 3 dni predčasne volilne volitve, predčasne volitve, to je torek, sreda, četrtek in lahko dajo svoj glas komorkoli. Dokažimo enkrat, da se Slovenci ne damo, dokažimo enkrat, da imamo Slovenci radi slovensko državo, da nam je mar za njo, predvsem pa nam je mar za ljudi. Kaj vi pričakujete v tem volitev? Pa jaz pričakujem gladko zmago naše stranke SDS. Upam tudi, da moj prijatelj Franc pride, ker vem, da zastopa prave vrednote, je domači človek, razumen človek, človek z izkušnjami in mislim, da bomo imeli, kot je zadnjič rekel, na okrogli mizi s predsednikom Janšo, da bo pripeljal evropsko pisarno v Maribor in vem, da smo mi 1, 2, 3 v Mariboru in da bo tudi večkrat prišel v Mursko Soboto. Tako da močno zmago SDS-a, žal ti referendumi, ki so izurpirale po moje te evropske volitve in odločanje in debato v evropskih volitvah, ne, predvsem pa ta za mene nenormalni eutanazijski referendum, ki v bistvu nekako postavlja pod vprašanje tudi zdajšnje zgodbe v Palestini, ko se vsi najbolj derajo, kaj je v Palestini, z druge strani bi pa domače eutanazirali, za one se pa borijo teroristične organizacije. Vem, da vsi trpijo, vsaki vojni trpi, tudi v ukrajinski vojni so žrtve, ampak takšna dvoličnost, usmrtimo domače, na pedestal dajemo druge žrtve, ne vem. Tako da gremo na volitve, volimo SDS, volimo prave ljudi in upam, da se bo v samem Evropskem parlamentu zgodil premik v desno, ker ga v Evropi nujno potrebujemo. Ja. Evo, Franc Kangler za konc. Izziv je bil
pričakujejo, da ne boste pozabili na Prekmurje in Mursko Soboto, lahko to obljubite. Ne rad bi bilo, da to že to dolgo vedo, tako je. Ja. Drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, Slovenke in Slovenci, to je bilo za danes vse iz prelepega Prekmurja, Murske Sobote. Ostanite še naprej z nami in se vidimo ponovno jutri. Hvala in lahko noč. Komu sploh ne smeš verjeti.